Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, Anže Logar še ni ustanovil nove stranke, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Mesečna renta za soproga predsednice republike. Aleš Musar, drugi na lestvici najbolj zloglasnih slovenskih tajkunov, v prostem času pa soprog ne bom tiho predsednice republike, si mane brke. Leto se še ni dobro začelo, ko mu je že sedlo 3 milijona evrov na račun v pozor Nemčiji od prodaje elitnega zemljišča v Mostah, ki ga ni nikoli prijavil oblastem. Da Musarjeva še naprej poslujeta z državo, tudi vemo. Ampak novica, da bo prvi soprog dobival tudi mesečno rento 800 evrov od države, ker ima stroške soprogo, pa je šla kar nekako mimo. Da je Pirc Musarjeva lahko strašno naporna, vemo vsi. Ampak zakaj moramo za to plačevati mi? Tudi Pahor je bil včasih naporen, pa nam njegova Tanja tega v 10 letih ni niti enkrat zaračunala. Je pa tudi res, da je teh 800 evrčkov za Musarja, čeprav svinskih, verjetno edinih, ki jih bo zaslužil pošteno. Naj ima teknejo. Njam, njam. Sedaj pa se lotimo 76. oddaje legendarne 6. sezone Faktore na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali Vojna za mir, Slovenija v vrtincu krize. Od Slovenije do Evrope, od marksizma do Freudovih teorij. Kaj je narobe z zahodnim svetom, je naš stalni komentator dr. Boštjan Marko Turk zapisal v svoji najnovejši knjigi. Več o tem pa nam bo povedal kar sam. Boštjan, toplo pozdravljen v Faktorju. Ja, lep pozdrav vsem. Najprej me zanima, Boštjan, predno greva na najno današnjo glavno temo. Ti si lahko še predsednik republike, mislim, da si ravno v pravih letih. Če boš daj predsednik republike, bo tvoja soproga prejemala 800 evrov rente od države? Ne, nikakor. Zame je vzgled edinega predsednika republike, ki smo ga imeli. Jože, je tudi Pučniku, to ni bilo dano postati. Uh-huh. Pa recimo, no, se je bilo še nekaj, pa Barbara Brezigar in Romana Tomc, ne, je Borut Pahor. Ne. Uh-huh. Borut Pahor je pač bil predsednik za vse Slovence, ne, in njegova žena je bila neskončno bolj diskretna. Ne. Uh-huh. V redu, evo, tukaj veste, gledalke, gledalci, če bo kdaj Boštjan kandidiral in če se boste odločili o tem, glasujete za ali ne, da veste, da njegova soproga ne bo prejemala 800 evrov državne rente, če bo postal predsednik republike. Ampak Boštjan, tole me zanima. Ne? Zdaj živimo v nekih čudnih časih, mogoče tudi ta uvod v današnjo oddajo nekaj o tem pove, ampak časi so čudni še preko tega, nažalost. Ne? Nenavadno je, se mi zdi, da v teh čudnih časih se človek potrudi tako, kot si se ti, in napiše eno tako delo, to ni majhna stvar, ne? Mislim, da je milijon znakov, če sem pravilno obveščen, skratka, gre veliko časa, veliko truda, ja, evo, super. Tudi denarja verjetno za to, kaj žene človeka, kaj tebe žene, da seveda se v teh čudnih časih, kot sem rekel, še vseeno odločiš, pa napišeš eno tako knjigo. Ja, mene žene večni optimizem, ne, zato ker je to, bi rekel, jedro vsega, kar obstaja. Jaz sem naredil eno zelo globoko analizo, ne, s katero sem pojasnil, zakaj je do vojne v Ukrajini prišlo. Ne. Ker teh analiz pač ne na slovenskem trgu ni. Ne. Jaz sem knjigo med tem tudi že prevedel v hrvaščino in se dogovarjam tam. In v Franciji sem pa tudi dogovorjen že v bistvu z založnikom, tako da nagovarjam, bi rekel, Slovence znotraj Evropske unije, kajti ko je naslov v vrtincu krize, a ne, to pomeni, da je Evropa v vrtincu krize, a ne, Slovenija pa kot njen, bi rekel, če damo to, na ta, ne, se pravi, mislim, geografsko udaljena od jedra, ne, se to veliko hitreje vrti, ne, kar pač živimo čas, ki je eden najbolj nevarnih časov v obdobju, bi rekel, nas, ki smo živi, a ne? Oziroma pač ljudje, ki so preživeli drugo svetovno vojno, v Evropi so več ali manj že odšli, a ne? Uh-huh. Ampak potem je bil pa relativen mir, a ne? In ta iluzija, da smo se navadili živeti brez vojne,
se je podrla. Ne? In zadeva je ta, da enostavno se zelo malo ljudi sprašuje, zakaj je prišlo do vojne v Ukrajini. Zadeva je pa popolnoma jasna. Ne? To je pa pač se zgodilo zato, ker je Zahod in Evropa sta postala šibka. In po logiki narave, po logiki vsega živega, ne, je, da šibko, recimo šibko žival bo zver najprej napadla, ne bo iskala najmočnejše. Ne. In knjiga se zelo obširno ukvarja tudi s tem, ki se je to zgodilo in ugotavlja, da so tukaj, v bistvu so tukaj, da je to kombinacija, v bistvu mi tega več ne živimo, ampak ker smo toliko spravili v naš notranji tok, ne, kombinacija Freuda in Marksa na eni strani, na drugi strani pa te tako imenovane revolucije 68. To se sliši komplicirano, ne? Ampak to sploh komplicirano ni. Namreč Marx in Freud sta težila potem, da človeku vzameta avtonomijo. Marx je razglasil, da je človek pač bitje, ki je možno zlezi znotraj kolektiva, se pravi, da družbena bit določa individualno zavest. Freud je pa človeka razglasil za žrtu, bi rekel, njegovih notranjih gonov. Ne? In tako je padla avtoriteta, tako je padla, bi rekel, tako je padel avtoriteta, to je najhujše, ne? To je pač, avtoriteta je padla na vseh področjih, ne? In tu je prišlo med časom kanclerja Kohla, ne, in Angele Merkel je prišlo do usodne spremembe. Namreč, ko je bila še stara politika na bi rekel, politiko, so bili še politiki stare šole na oblasti, oziroma so imeli moč v Evropi, ne, so se Rusi iz Evrope umikali. Ne. Konc koncev se je Sovjetska zveza, je Sovjetska zveza razpadla, ne, v trenutku, ko je, bi rekel, padla v svoje notranje protislovja, ki jih je povzročil prav marksizem. Ne? In to so dosegli pač ustanovni očetje Evrope in pa predvsem politika, generacija politikov, ne? Ki je bila takrat na oblasti v Evropi, ne? Ki je razmišljala popolnoma drugač, kot pa razmišljajo danes. Ne? In napad Putina na Evropo, ker jaz Ukrajino jemljem kot Evropo in mi vsi vemo, da ta scenarij, če bi Ukrajina padla, bi se Putinova vojska ne ustavila tam, ampak bi šla naprej na Poljsko oziroma predvsem pa po moje najprej na baltske države. A ne? Ta politika, bi rekel, se je zgodila, Putin je napadl Evropo, Angela Merkel je odstopila 21. decembra 2022. S tem je bilo perioda njene dobe, a ne, končana. Ne? V tej dobi se je, Putin je pa napadl 24. pač zato, ker je računal, ne, pač zato, ker je računal, da ne bo nihče pomagal. Zahod se ne bo angažiral v vojni v Ukrajini. Ne. In to se je seveda zgodilo, ampak Putin ni računal pa na to, da se bo pa angažiral njen vzhod. Ne. In ni računal na to, da se bo angažiral konkretno Višegrad. In se pravi, prvi odhod v Kijev, ne, je pomenil tisto prekretnico, ko so šli Morovecki, Fjala in Janša v tega, to v bistvu svoje življenje. Ne, takrat se je prelomilo v Evropi, takrat so razumeli, takrat je Zahod razumel, ne, da ima zdaj dva sovražnika, so Nemci razumeli, da ima dva nasprotnika. Enega sovražnika, to so pač Rusi, in enega močnega nasprotnika, to je Višegrad. Ne. A vi morate vedeti nekaj, da ima ta samo Poljska pa Ukrajina imata enako število, bi rekel, prebivalcev, približno kot ga ima Nemčija. Ne? Ampak to se je zgodilo zato, ker se, bi rekel, Evropski vzhod ni pustil okužiti tem nesrečam, se pravi temu, kar govorima, ne? Zato, ker in je ohranil neko notranjo normalnost. Knjiga se nadalje ukvarja z vprašanjem, kaj je to notranja normalnost. A ne? Notranja normalnost so temeljna zavetja človeka. In doba Angele Merkel je pač videla propasta temeljna zavetja človeka. Ne? V tem smislu temeljna zavetja človeka je družina, temeljna zavetja človeka je narod, temeljna zavetja človeka je, bi rekel, država, temeljno zavetje človeka ne nazadnje je religija, temeljno zavetje človeka je pač vse tisto, je kultura, se pravi, je tisto, v čemer biva. Ne. In prav tukaj, ne, ob odhodu
kanclerja Kohla, ne, če tako rečem, potem je bil vmes Schröder, ne, ampak prav v tej zamenjavi generacij, bi rekel, najmočnejše stranke, ki je določala, bi rekel, evropsko politično platformo, to so bili nemški krščanski demokrati, ne, prav tu je videti to demontažo temeljnih zaveti človeka z vsem, kar to spremlja. Ne. In knjiga, recimo, natančno govori, tudi se ukvarja veliko z fenomenom, bi rekel, Grete Thunberg, ne, pa z tako imenovanim vprašanjem globalnega segrevanja. Ne. Jaz v knjigi nikjer ne trdim, da globalnega segrevanja ni, nasprotno ga priznavam. Ampak trdim pa, da globalno segrevanje in globalno ohlajanje planeta je vedno bilo. To je pač del, bi rekel, del živega, del evolucije, bi rekel, narave planeta, tak je. Ne? Ampak seveda, ob tem, a ne, prav v dobi Angele Merkel se je pa Evropa strahotno angažirala pri tem, da je sebe podila, nekoliko prej je to že počela z atomskimi elektrarnami, zdaj pa je sebe naganjala vsako molekulo CO2-ja, začenši z demontažo, bi rekel, jedrnih mehanizmov energije in ogrevanja, če hočete, ne, to, kar zdaj čutimo, ki so bile, bi rekel, termoelektrarne. Jaz absolutno imam to Evropo rad, ne, zato, ker smo Slovenci v tej Evropi ogromno profitirali. Slovenija je popolnoma spremenjena. Ne. Jaz sem neskončno nadušen nad tem, ker se kot otrok spominjam, ne, kako, če sem se pelil recimo na Jesenice z vlakom, ne, kako ob Savi so visele vrečke, bi rekel, 100 tisoči belih vrečk, ne, kako je bila Sava recimo, kako je bila Sava neprimerna za bivanje, kako ni bilo v nej nobenih živih biti, kako so bila, bi rekel, so bile reke za to, da se vanje meče smeti in vsega tega, ne, in to nam je prinesla Evropa. Konc koncev nam je Evropa prinesla tudi v bistvu neko eno močno infrastrukturo in smo napredovali v vsakem smislu, ne. Ampak, če dovoliš, Boštjan, da se o tem pa pogovarjala v nadaljevanju oddaje, tako da predlagam, da si vzame v krajši prebor, ampak ne namo iti, gledalke, gledalci se vrneva po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem vojne za mir oziroma kako se Slovenija znajde v vrtincu krize. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami je še vedno naš stalni komentator Boštjan Marko Turk. Pogovarjava pa se o njegovi najnovejši knjigi Vojna za mir oziroma Slovenija v vrtincu krize. Boštjan, kje je zdaj na tem kontinuumu, ne, kot praviš, od marksizma do Freudovih teorij, ta hip Slovenija? Ja, Slovenija je ta hip v vrtincu, ne, zato ker, se pravi, moja knjiga je koncipirana tako, da to kaže, ne. Slovenija v vrtincu zato, mislim, še posebej je ogrožena, ne, zato ker je v bistvu zdaj se v njej vzpostavlja, ne, neka oligarhična struktura tistih, ki imajo oblast po načinu, kot ga je uveljavil Putin oziroma že prej Jelcina, ne. In ti ljudje imajo tudi moč, ne, po drugi strani pa sedanjo vlado, a ne, drsi v razgradno teh temeljnih, bi rekel, zaveti človeka, kar je izredno nevarno, ne. Recimo uničene družine in to, ne, to recimo se uveljavljajo prakse, ki izrecno kažejo, ne. Slovenija ne more uiti usodi, bi rekel, celotnega kontinuuma oziroma celotne linije teh zablod, ne, ker je bila vedno del zahodnega sveta, ne. In tragično je to, da nismo upravili pač tega razmisleka o tem, kaj nam ponuja, ne, na vsakih volitvah, ne, vidimo zdaj pač, da in to že 30 let je tako, ne, z eno samo izjemo, ne. Ampak tu knjiga poskuša biti, v bistvu je zelo
obširna analiza, tudi utemeljena recimo na toliko in toliko virih in toliko in toliko literature, ne, s katero pojasnjuje ta zgodovinski razvoj dogodkov v evropskem prostoru, ki so pripeljali do stanja, v katerem se Evropa znašla ob vojni Ukrajini. Slovenija je tu pač znotraj te formule še toliko bolj ogrožena, ker se meni zdi, da so naše volitve recimo, da so free but not fair, vsaj to, ne, v kolikor ta se instalacija... Se pravi, svobodne niso pa poštene, ne? Če ja, to je to, ja. To pomeni, da so vedno zmanipulirane, ne? V kolikor ta instalacija, bi rekel, sedanje vlade ne diši tudi po nekih čist, bi rekel, koruptivnih stvareh, ki se jim reče, bi rekel, ponarejanje neposrednih izidov na volitvah. Ne? Uh-huh. Tako da... Jaz nimam nobenih dokazov, ampak meni se vedno manj verjetno zdi, a ne, da je takrat Levica 24. aprila prišla v parlament, a ne, se pravi, povežimo Slovenijo, pa izpadla iz parlamenta. Čisto preprosto zato, ker je Levica dobila največ glasov v volilnih enotah ljubljanskega okrožja, se pravi Bežigrad in Center, a ne, kjer je velika koncentracija ljudi, ki so glasovi najhitreje prešteti. Ne? Uh-huh. In kjer je bilo jasno že v 8. uri približno koliko. Ne? Medtem, ko povežimo Slovenijo, je pa čist drug fenomen, okay. so pa to vaška, polvaška okolja, regionalna okolja, kjer se pa glasovi veliko dlje štejejo. Uh-huh. In je to je zame kot opazovalca političnega nitika je to nedoumljivo in tu Slovenija nekje je v tem kontekstu. Ja, razumem. Boštjan, zdaj seveda vsebina je tista, kar je ključna, ne, posebej pri eni take knjige, ampak ne smejo pa tudi mimo forme. Naslovnica se mi zdi zelo zanimiva, ne, nam jo lahko, prosim, opišeš. Ja, naslovnica prikazuje, se pravi, Krištof Kolumb pride v Ameriko, ne, je delo najbolj genialnih slikarjev, nadrealistov, Salvadora Dalija, avtor te knjige, se pravi, sem porabil ogromno časa, ne, in energija, ne, da sem pač, ker potrebujete za to absoluten, ne, za tako naslovnico, da upodobite to na naslovnici, ne, potrebujete absolutno avtorske pravice pridobitke, drugač bote se soočeni s strašnimi sankcijami. No. Prikazuje zelo pa... namerneži, ki bi ti hotel očitati kraja avtorskih pravic, so na napačni poti, če ja, ne, prikazuje pa preprosto dvoje, ne, prikazuje to, da Daliju ne more nihče nič oporekati. Ne? Ampak prikazuje preprosto to, da takrat, ko je Krištof Kolumb prišel v Ameriko, ne, simbolično, ne, jaz se seveda ne strinjam z vsem, kar so delali konkvistadori in to, absolutno ne, ne. Ampak to je bil nek moment, bi rekel, širjenja evropske civilizacije, ne, in Zahoda, ne, zdaj pa smo soočeni z njenim pač sesedanjem, ja, razpadanjem, ne, in Slovenija je tukaj seveda v istem postopku, ne, če hočete še eno leto nazaj in to, smo imeli neko upanje, da se bomo zvlekali iz te, bi rekel, tranzicijske oligarhije, zdaj pa to upanje, bi rekel, čisto upravičeno izgubljamo, ne, in tu je, bi rekel, zdaj ta catch knjige, ne, oziroma naslovnice. Jaz sem jo zelo, zelo premišljeno izbral, ne, tako da zdaj seveda jaz svetujem še enkrat, ne, da bravcu, da se s knjigo dobro seznani, ne, kajti, ko se bo dobro znov seznanil, ne, potem bo razumel, zakaj smo, kjer smo. Ne? In kot avtor pravim, da take knjige na slovenskem tržišču pač ni. Ja. Kako zdaj to, kar praviš, ne, boš te na nek način postaviti v kontekst vsak dana, ne, ko imamo predsedniški par, o katerem smo govorili v uvodu današnje oddaje, ne, ki ne vem, tam v ruski dači bo zdaj vsak mesec prešteval teh 800 cekinov, ne, ki jih bo soprog predsednice dobil od države, se pravi v končni fazi od nas, davkoplačevalcev, zato, ker je pač soprog predsednice republike. Ja, to je, se pravim, tako, to je zadeva, bi rekel, to je model, ki je kopiran iz Sovjetske zveze, ne? To je model, ki si ga je nomenklatura komunistična, oziroma teda so še komunistična partija in v Rusiji in v Sloveniji, ne, pripravila za to, da bo preživela tako imenovan sestop z oblasti. Ne. In to knjiga, bi rekel, analizira, ne, predvsem pa analizira, ne, tudi to zablodo, in tu je ena redkih, ne,
to zablodo, da pustimo mi ne siliti v Rusijo, ne, ker takrat, ko smo silili v Rusijo, je Rusija razpadla zaradi Zahoda, kar sploh ni res. Rusija je razpadla zaradi sebe same, zaradi, bi rekel, protislov in marksizma, ki jih knjiga natančno popisuje. Ne? Mm. In se ni mogla nikoli obstajati, ker nobena protislovna stvar ne more obstajati. Ampak sploh ni res, da bi razpadla zaradi Zahoda. In kdo je imel največji interes, da Sovjetska zveza razpade, je največji interes je imela Rusija. In ta kolos, zakaj? Zato, ker je dobila, bi rekel, prioriteto oziroma monopol nad vsemi naravnimi bogatstvi, ker je dobila vso mrežo, bi rekel, diplomacije, predvsem pa je dobila stalni sedež v Združenih narodih, ki ga še danes ima in s katerim, bi rekel, terorizira kogarkoli. Ne? In recimo to knjiga zelo natančno in obširno popisuje. Ne? Uhum. Zdaj, Boštjan, to seveda ni prva knjiga, ki si jo ti napisal, ne, napisal si jih že kar nekaj. Kam bi jo recimo ti to pogledno uvrstil? Ja, to je knjiga, ki, mislim, ki se ukvarja z, težko rečemo, ne, da kam bi jo uvrstil. Mislim, to je tako, če me vprašali, kjerega otroka imam rajša. Ne, veš, avtorja vpraša, to zdaj bi rekel, da je to nekaj. Jaz sem napisal v svojem življenju veliko knjig, tak jo vidite, je na tiskovno konferenco na predstavitvi vodil Boris Pahor, ne. Ta knjiga govori o, to so Razdalje do sveta, knjiga govori o, v bistvu izbor mojih člankov, ki govori predvsem o Sloveniji, ne, ki govori o tem že takrat, že leta 2011, ne, zakaj bi rekel, se ne razvijamo pravilno, ne, ki to vse skupaj analizira. Ne. Potem sem napisal pa tudi knjige, v katerih sem, bi rekel, v bistvu analitično prikazoval, bi rekel, vse, kar je ta prejšnja ideologija totalitarnega sistema hudega naredila Slovencem in kar jim še danes dela. Ne. In zato, in to, mislim, moje knjige so, čeprav nobene več se ne da dobiti, zato, ker so vse pošle, mi verjamete ali pa ne, ampak lahko vodajo prinesem, bi rekel, računovodske izkaze, a ne, zapravo vse račune, a ne, se to je ogromno, ampak jaz nimam, od vseh knjig so mi ustali mogoče 5 izvodov, ki jih pač ne dam, zato, ker so pač za družinski arhiv, ampak vse knjige so pošle, pa so bile tiskane v velikih nakladah. Mislim, da ta prva, nobena pod 1000 izvodov, ne, kar je v bistvu nek dokaz kvalitete, če smem, bi rekel, še kot berat svojo malko pohvalta, ne, zato, ker tako obširne knjige, ne, in v bistvu študijsko in tematsko zastavljene, bi rekel, se v Sloveniji ne prodajo v takih številkah. Ne. Številke so v bistvu več kot pol manjše. Ne. Ampak, če zdaj nadaljujeva to najino nocojšnjo debato, Boštjan, ne, sam si rekel, več knjig si že napisal, objavljaš v številnih jezikih, ne, si ne nazadnje tudi član Evropske akademije znanosti in umetnosti, potem pa recimo te na nacionalni televiziji pač predsednica državnega zbora razglasi za epistemofoba. Ne. Zdaj, imamo tukaj dva vidika tega. Ne. Eno je pač to, kako si lahko oseba na takem položaju to privošči, drugo pa je, kako se ti recimo ob tem počutiš, kaj še moraš narediti, ne, da bo ja znano vsakomur, pa verjetno predsednica državnega zbora nikdor si bodi, ne, da je to pač empirično nemogoče, kar ti očita. Ja, seveda, ne, mislim, ta zadeva je popolnoma logična, samo jaz se z njeno osebo ne bom ukvarjal, ampak z nesmislja, ne, tega dogodka, da sem jaz epistemofob, ne, v bistvu nisem pa zdaj moram to povedati v svojo obrambo, ker sem pritisnen ob zid, ne ene, ampak 3 evropskih akademij, ne, in ampak to govorim v svojo obrambo, ne, zato, ker sem me pritisnel ob zid, ne, in mislim, to je popoln absurd, ne, ampak to je pač nekje v skladu tega vsega, kar spoznavamo v besednjaku in v nekaterih ravnanjih te gospe, ne, s katero se jaz absolutno ne strinjam in sem mi to takrat v televizijskem študiju tudi povedal, ne, ker če koga ne morete razglašati za epistemofobo, vprašanje pa, če ona to sploh ve, kaj to ta izraz pomeni, ker to je bila pa najbolj logična rešitev, ne? Ker to je bil pač klasičen sovražen govor, ne? Klasičen sovražen govor, ki ga je
pa sovražen govor je mogoče, bi rekel, uporabljati. Ne? To se dela, ampak ne more ga pa uporabljati predsednica državnega zbora in ne more ga uporabljati v obračunavanju, v kar z skupinami ljudi, ne? Ki ne niso pri volji. To je pa totalitarno, popolnoma. To je pa isti refleks, ki ga poznamo iz zgodovine in ki se je vedno slabo končal. Ne? Tako da jaz, mislim, najbolj logično se mi zdi, da ona sploh dobro ne ve, kaj je epistemofobija. Ne? Uh-huh. Ker tudi mene je ta izraz presenetil, ne? Ker jaz ga kot tazga še nisem slišal, pa sem ga takoj dešifriral, ne? Pa, kaj to pomeni. Pač sem sestavil prvi pa drugi del besede, yeah. Pa sem to vedel. Ne? Ja, to je pač bil čist klasičen sovražen govor, ne? Ampak tisti, ki najbolj kričijo pač, o sovražnem govoru, pa ga uperejo skupinam, ki s tem nimajo nič, ne? So pač najbolj glasni pri izvajanju sovražnega govora. To je pač po pregovor slovenski pravi, ujemite tatu. Ne? Uh-huh. Zdaj, Boštjan, Slovenija ni lokomotiva tega vlaka, ne? Zahodnega sveta je slej ko prej potnik, mi vsi verjetno upamo, vsaj mi dva, da bo ostala na tem vlaku, ne? Kam ta vlak pelje Slovenijo po tvojem? Ja, Slovenija seveda, zato pa pravim, ne? Mislim, če hoče Slovenec razumeti, kaj se dogaja, pač more razumeti, bi rekel, zgodovinske okolnosti, se pravi, ki v 20. stoletju, ki so do tega privedle in pač vse zmote, ki jih zdaj, bi rekel, predvsem Brusel uvaja, ne? Moja kritika je izredno ostra kritika Brusla, ne? Ker smo mi od tega odvisni, ne? Mi smo od tega odvisni, ne? In s tem, da smo na tem vlaku, ne, in smo deležni vse usode, bi rekel, vseh zelo temeljnih nesmislov, ne, ki se tukaj pojavljajo, ne. Recimo, jaz sem v tej vdaji večkrat povedal, ne, in tudi napisal, ne, da absolutno spoštujem človeka in me čisto vseeno, ali je orientiran k istemu spolu ali orientiran k drugemu spolu. Jaz sem spoznal, bi rekel, toliko ljudi ene in druge vrste, se pravi, pač moški, ki so orientirani k istemu spolu in ženske so orientirane k istemu spolu, ki mi zbujajo globoko in visoko spoštovanje. To sem tudi napisal, to je tudi v tej knjigi napisano. Ne? Ampak ko se pa vse to spreminja zdaj v neko mešetarjenje s formulami, ki jih tudi jaz kot avtor te knjige, ne, sem napisal LGBTIQ. QIA plus. QIA pa plus, a ne, ker, ja. Ker sem tudi napisal, da plus za vsako... Plus pomeni, da se nikoli ne konča. Ne? Ja, da za vsako črko, ki jo dodajo na to, a ne, ki pa nima z organsko človeško naturo nič, a ne, in ne zadeva, mislim, zadeva pač določene manjšine in to, ne, ampak za vsako črko, ki jo k temu dodajo, je pač evropska civilizacija, v bistvu bliže koncu, da in jaz kot človek, ki mu gre za Evropo in ki mu gre za Slovenijo, jaz ne protestiram proti temu, ampak kot kritični intelektualec sem pa dolžan na to upozarjati. Uh-huh. Zdaj, Boštjan, o tem se bomo sicer pogovarjali v jutrišnji urnaji, namreč v odnosih med spoloma, ampak vendarle, ne, Slovenija je ženskega spola, kaj bi ti rekel, da to ta hip pomeni še ženski spol v tej naši zahodni civilizaciji? Ja, mi imamo že dele, bi rekel, Evrope, kjer se o tem več ne sme govoriti. Ne? Uh-huh. Jaz se spomnim, da so Borisa Johnsona vprašali, ali moški lahko zanosi in se je pač temu vprašanju izognil. Jaz tega ne bom komentiral. Samo Slovenija je, bi rekel, toliko še konzervativno okolje, ne? Yeah. Ki je tudi, bi rekel, odprto na Balkan, ne? Do katerega imam jaz čist pozitivno razmerje, ker nastopam v hrvaških medijih. Ne? Pa tudi v bosanskih bi rad, ne? Ampak toliko konzervativno okolje, Balkan je konzervativno okolje v tem smislu, ne? Yeah. Sploh pa Višegrad, da je to, bi rekel, ja, da to oblast nam usiljuje, tako kot nam to, bi rekel, usiljujejo tako imenovane tri metropole, o katerih veliko pišem. Žal je ena tudi tista, ki jo imam pač najraje in ki dolgujem največ, Berlin, Pariz in Brusel, ne? Ampak jaz Francoze toliko poznam, da tudi pri njih to ne deluje. Ne? Ampak jaz vprašanje, bi rekel tega, ali ima moški rad moškega ali pa žensko, ločujem od kombiniranja črk in izmišljevanja vedno novih kombinacij. To pač ločujem. Ne? Uh-huh. Če se vrnemo zdaj mogoče k vojni za mir, Boštjan, ne? Zdaj, ja.
ti misliš, da je ta vojna za mir potencialno zabila tudi nek nepremostljiv klin v višegrajsko skupino, v smislu vemo, ne, da sosednja država Madžarska ima glede vojne v Ukrajini bistveno drugačno stališče kot pa recimo večina teh držav v skupini Višegrada. Ja, ampak še enkrat povemo, ne, do vojne v Ukrajini je prišlo zaradi do take globalne, bi rekel, katastrofe, ne prije kar tako. Ne. Do vojne v Ukrajini je prišlo zato, ker je bila to posledica nekih dogodkov, ne, na katere je bil pač vzhod Evrope dokaj imun in tudi začenši z Orbanom. Ne. In potem, to je pa zdaj post festum reakcija, kot je Orban na to reagiral, pač ki ki nima s temi temeljnimi vprašanji, v kateri knjiga piše, dosti zveze. Tako da mislim, da se s tem knjiga sploh ne ukvarja. Pač to so neki interesi, jaz mislim, da Orban ne ravna pravilno, a ne? Zato ker ko bo, če bi pač Rusija pohrustala Ukrajino, kar je pa nikoli ne bo, a ne? Potem bi bila Madžarska zelo hitro naslednja tarča, ne? Ker Putin je pač jasno povedal, da si želi pač obnoviti Sovjetsko zvezo. Ne? In to je pač zelo usodna stvar. Ja. Kje so po tvoje ZDA v tej vojni za mir, Boštjan? Ja, moje ZDA so pač, ne, jaz govorim, da Amerika je bila prav, to je noter tudi napisano, ne? Mm-hmm. Obširno razčlenjujem, zakaj se je ta revolucija 68, ne, ki je pomenila konec avtoritete, spolni razvrat povsod, dajmo uživati, dajmo vse to, a ne, zavržimo vse, kar je preteklo, a ne, da so bile Združene države na to do tega trenutka imune in jaz mislim, da tudi še zaenkrat v veliki meri so imune, a ne, preprosto zaradi tega, ker so imele sistem, bi rekel, zaveti človeka, a ne, izdelan do popolnosti, a ne. Tam je bila pač družina, vera, ne, ki igra, recimo, jaz sem bil v Ameriki, vedno me je presenetil, ker sem bil v kakšnem hotelu, a ne, me je presenetil, da na vrh ni telefonski menik, ampak je Biblija, ne. To ugotavljam, bi rekel, kot neko objektivno dejstvo, ne, in knjiga je v bistvu, če bi rekel, je potem, knjiga je dobro namerna, ne, knjiga absolutno ni žaljiva do nikogar, ne, in poskuša podati odgovor na vprašanje, zakaj smo vključno z Slovenijo, ne, s katero se tudi ukvarja, ne, predvsem z Golobom in tako, ne, zakaj smo prišli tja, kamor smo prišli. Ne. Mm-hmm. Ampak take stvari so pač v javnosti blokirane, ne, in jaz doživljam pač zaradi mojega prepričanja, ampak moje prepričanje ni ideološko, moje prepričanje je najprej prepričanje intelektualca, katerega dolžnost je braniti avtonomijo, bi rekel, mišljenja. Ne? Uh-huh. In jaz to počnem. Jaz do nikogar, jaz imam pač svoje prepričanje, ampak ga nikomor ne usiljujem. Mogoče se ta moja knjiga prav v tem razlikuje od prejšnjih, a ne? Uh-huh. Da je izredno nepristranska. Ne? Okay. Pa še bi rekel tako, pisana je, ne? To, kar boste videli, ne? Pisana je poskušam čim bolj stvari artikulirati v šaljivem slogu, ne? Uh-huh. Tako da se hecam, ne? Oziroma da je to neke vrste humora, ne? Tako poskušam za okrožiti, ne? Tako da je to recimo človeka, ki to bere, pač lahko tudi kakšne stvari zabavajo, ampak ne, ki bi bile žaljive do kogarkoli, ne? Jaz recimo pišem tudi o Greti Thunberg, ne? Ampak uh-huh. govorim pač, pišem o njenem liku, ne? Ne pa o njej kot osebi, ne? Uhum. Ampak vendar le, Boštjan, ne, praviš ZDA, po drugi strani pa vse te ideje, ki pa prihajajo k nam, ne, na nek način udirajo, če tako rečeva, pa tudi prihajajo iz ZDA, ne, se pravi te teorije o večjih spolih in tako naprej. To, kar smo zdaj pred kratkim lahko slišali, da prihaja do diktature žensk, ki pač se kot ženske niso rodile, ne, ta izraz women, ne, z EM, moški, ki so postali ženske, bi naj zdaj bili glavni. Ne. Kako sploh mi s tem našim pojmovnim aparatom, ki je bil na čist druge stvari navajen, to dojeti? Ja, jaz recimo,
Ne, vam povem nekaj, ne, mislim, ker vam pač poznam nekaj odličnih kirurgov, ne, in so mi rekli, kakšne nepopravljive posledice puščajo čist kirurškega vidika, ne, operacije spola v ljudeh, ne. Uh-huh. Pač zdaj ne bom razlagal v detajle, ker je to, ampak a vešte, če vi spremenite pač nek organ v nek drug organ, ne, je pač to funkcionalnost človeškega telesa s tem jedrno prizadeta, ne. In pač ja, tudi knjigi pravim, se pravim, da Amerika je bila do sedaj imuna in je še zdaj v veliki večini, ne? Ampak to so pač tako imenovani nosilci moči, ne? Ki jih pač odločajo vsem. V knjigi se s tem ukvarjam in citiram mnogo virov. Ne? Temeljno stvar, ki jo knjiga vidi, ne? Tudi en od teh, bi rekel, en od sidrišč knjige, ne? Je to, da ta politika, ki je delovala v dobro ljudi, se pravi, ki je imela avtoriteto, ne, je vedno delovala za interes države, za interes, za dobrobit drugega, se pravi, družbene skupnosti. Medtem, ko v dobi Angele Merkel se povelavlja politika, ki pa deluje za svoj lastni parcialni interes. 75% odločitev, pa navajam vire, ki se sprejmejo v Bruslju, so posledica lobiranja, ne, in lobirajo tu v glavnem tisti, ki imajo največ denarja, največ moči, to so pa multinacionalke, ne. In jaz tega ne razumem, preprosto kot intelektualc, recimo, mnogih stvari ne razumem, sem na to ponosen, ampak vseh teh, bi rekel, poskusov spreminjanja spola in to ne razumem, čemu ne bi to pravzaprav sploh služilo, ne? Ker človek je lahko srečen samo, če živi v neki harmoniji, se to govorimo, ne, pač kažem ena rdeča nit skozi celotno knjigo je pač to iskanje te harmonije, bi rekel, z naravo samim sabo, z družbo, ne, z zaveti človeka, ne, če hočete, iskanje harmonije z Bogom, če hočete, ne, iskanje harmonije z državo, če hočete in to. Ne. In Slovenija danes pač nima največ harmonije z državo, ker jaz s to državo ne morem biti harmoničen, ker če bi pa rekel, da sem, ne s to državo, s to vladno, bi rekel, s tem, kar se danes dogaja, ne, yeah. Če bi rekel pa, da sem, bi pa rekel, da je s tabo kaj narobe. Ne, ne. In hočem reči, in v tem smislu jaz tega ne razumem, čemu to služi. No? Ja, kako zdaj naprej, Boštjan? Zdaj, nekaj si že omenil, ne, ja. Da knjigo prevajaš tudi v tuje jezike, če sem prav ja. Razumel. Ja, ja, seveda. Kako zdaj naprej, ne, je pa, kako zdaj naprej pa zelo jasno. Ne. Kako zdaj naprej pa zelo jasno. Ne. Tole je konec knjige, ne bom prebral. Ne. Ja. V njenem jedrnem delu smo zapisali, ne. Vzroki temeljnih problemov, ki jih razdeljuje knjiga, so tako več ali manj na dlani. A na Evropi je, da jih zavrne, nihče ne bo tega storil za njo in v njenem imenu. Enako velja za Slovenijo. Ta knjiga je zato posvečena njej, se pravi Evropi. Izhaja iz poznanja, da se bodo časi nekdanje moči na kontinentu vrnili, ko jim bodo prenehali na vse načine zapirati vrata. To velja za Slovenijo 100%. A Evropa so njeni državljani. Vojna za mir predpostavlja poziv vsakemu od njih, da se zave, kaj se dogaja in se, v imenu prihodnosti, ki se vsak dan bolj razpira, upre, da krene na odločujočo pot. Naprej tako, naprej tako, ker Evropa, skupnost in to je posamični človek, Slovenija je posamični človek. Tako, da bo vsak Slovenec razumel svojo odgovornost in ravnal pametno. Ampak razumel bo svojo odgovornost, če bo vedel, kje so vzroki vseh teh, bi rekel, katastrof, ki smo jim zdaj priča, kajti živimo najbolj katastrofičen, najbolj nevaren čas, kako sem rekla na začetku, v sodobni zgodovini. Torej, ne, če ste med tistimi sentimentalnimi dušami, ki še vedno raje berejo, kot pa klikajo, je Vojna za mir gotovo knjiga, ki se je splača vzeti v roke. Dr. Boštjan Marko Turk, najlepša hvala za tvojo današnjo predstavitev. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kako se znajde Slovenija v vrtincu krize, že 832. Faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, ali so ženske sploh še ženske in če so, kaj smo potem moški. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.